takve što nam zime Patrija na duku. Patrija ne kandidira pre nas. Vašoj kolegici sam dao izjavu u svijetu s Patrijom, a pre toga da... A bi lako vseeno pačilo za ostale medije? Latinskim pregovorjem mimo profeta in patrija. Nihče ni prerok v svojem obilju. Jaz sem včasih ga razumel kot mimo profeta in partija, torej nihče ni prerok v svoji strani. Jaz sem zdaj v prvem delu poskušal biti prerok, ko sem napovedoval uspeh naše stranke. Zakaj sem si to dovolil? Zato, ker smo že uspeli. Mi smo s tem, ko smo uspešno postavili stranko v tako kratkem času iz nič, pritegnili toliko preko zanimivih, inovativnih ljudi v svoje vrste, medce in nadce, upam, da nadaljevanju, v tem smislu presegli naša pričakovanja in pričakovanja mnogih, ki so bili zelo skeptični od začetku. To je velik uspeh. V letu 2007 in 2008 ni enostavno ustanavljati nove politične stranke. Tako da včasih je mogoče biti prerok tudi vlastnih mnogih. Kar zadeva Patrije, če dovolite, da neko dopustimo temu mrznemu severnemu vetru, da zapiha tudi to po temle prostoru. To, kar sem povedal, je, da gre za zelo resno zadevo. Mi jo to tako vidimo že dolgo časa. Smo na to opozarjali v več priložnostih, tako v državnem zboru, kot tudi sicer javno. Odgovori, ki smo jih dobili, niso bili primerni, bili so včasih celo posmehljivi. Govorilo se je o tem, da je to poletna limonada in podobne stvari. Govorilo se je, kot da ne gre za 100 milijonov davkoplačevalskega denarja, govorilo se je, kot da tega ne preiskujejo zelo resne, odgovorne in neodvisne institucije v posameznih državah. Naloga slovenske politike je, da se takšnih sumov, ki so se v zvezi s tem poslom pojavili, loti s skrajno odgovornostjo. Da ne poskuša, ne ena, ne druga stran, delati iz tega neke predvolilne teme. Danes, jutri, pojutrišnjem, pred dovolitvijo in po volitvah, bo potrebno to temo zelo temeljito preučiti. Na preizkušnji verodostojnost slovenske države, na preizkušnji verodostojnost institucije predsednika vlade, na preizkušnji verodostojnost in kredibilnost našega pravnega reda. Zato od vlade pričakujemo, da končno in vendarle vzame resno svoje odgovornosti, da da jasne odgovore o svoji morebitni upletenosti, predvsem pa, da z vsemi sredstvi, ki jih ima na razpolago, zagotovi, da bodo pristojne institucije, policija, tožilstvo in drugi organi, ki v sodelovanju z podobnimi institucijami preko meje, morajo raziskovati to zadevo, opravijo svoje delo pošteno, odgovorno, zavzeto in z razumevanjem vladavine prava kot nečesa, kar pomeni, da velja zakon enako za vse. To smo doslej pogrešali in na tem bomo insistirali v prihodnjih dneh in tednih. Če dovolite na to vprašanje, ste že dignili razmisliti o predlogu gospoda Školča v skriti zaredne sejne? To je eden od elementov celotnega razmisleka, znotraj njega ni nepomemben. Kot sem rekel, so to še tudi predikti, ki jih je potrebno temeljito preučiti, pridobiti informacije, pridobiti tudi odgovore druge strani, ki jih doslej še ni dala in napoveduje za nekaj tudi za danes in potem sprejeti odločitev. Ne gre za to, da bi bila ta seja čim hitreje ali takoj, gre za to, da je dobro pripravljena, da tam imajo poslanke in poslanci in slovenska javnost predočena končna vsa dejstva in da bi vrnili na njih način čast, ugled in verodostojnost Slovenije kot pravni državi, kjer poštenje nekaj velja. Tako da to ni tekma. To je resno govorno politično delo, mi se ga bomo tako lotili, verjamem, da tudi druge opozicijske stranke. Zelo dobro bi bilo, da bi tudi vladajoče stranke, predvsem stranka SDS, tu
zmogle to državotvornost in postavile oklepaj svoje mobilne računalnike.